Pred nami je tako prijeten, kulturno obarvan večer in želim vam, da vam ostane v lepem spominu. Cenjena obiskovalka, spoštovani obiskovalci, naš predragi pevski zbor, da ne pozabimo, konec konca smo se zaradi vašega dela zbrali danes tukaj. Če ne bi ustvarjali, danes ne bi imeli kaj gledati. Moram reči, da sem se z vašimi deli spoznal preko interneta. Na Facebooku objavljate par teh fotografij in že takrat mi je v bistvu oko padlo na to, gledajte, to pa so trenutki iz narave, ki se jih velja ogledati. Ko je kolegica sporočila, da bom pripravil vašo razstavo, sem se resnično z veseljem oddahnil in se rekel, gledajte, na naših strokovnih službah delajo, pripravljajo stvari tako, kot jih morajo in ta naša zdravorogova galerija živi. Živi. Jaz mislim, da je zelo pomembno, da se v bistvu Slovenci nasploh, pa tudi slovenski lovci zavedamo, kako pomembna je kultura. Smo eden izmed redkih narodov v Sloveniji, ki imamo praznik, državni praznik, povezan s kulturo. Mislim pa, da nas je kultura v bistvu na tej naši poti, na območju, kjer želimo, nam v bistvu omogočila preživetje slovenskega naroda kot takega. Včasih padejo kakšne dileme okrog tega, zakaj imamo tukaj te razstave. Jaz mislim, da med nami, tukaj zbranimi, ni dobene dileme. Kar nekaj sredstev Lovska zveza nameni za to, za delovanje kulture, in mi bo tudi bodoče. Ker sledi svojemu videnju narave, je slikarjev pristop sproščen. Na njegovih slikah v ospredje prihaja risba. Z barvnim modeliranjem v obliki orisov predmetov v ozadju z barvnim ritmom skuša v slike prenesti perspektivo in stvarnost. Njegove slike z motivi živali prikazujejo ta bitja v naravnem okolju v nekoliko manj realistični podobi, tako do izraza pride njihovo naravno življenje, ki se odraža v strahu, obrambi, dominantnosti, boj za obstanek in ohranjanje vrste. Tako kot vsak slikar, tudi on ugradi v sliko svoja čustva in emocije, da je slika svojstvena. V tem trenutku pa prosim slikarja Bogdana Breznika, da nam še sam nameni nekaj besed in odpre razstavo. Vse, ki so danes tukaj prišli in ogledati si moja razstava, še najbolj pa zahvala predsedniku Lovske zveze, gospodu Bradaču in njegovemu timu, da mi omogočil res ta prijeten ambientni del, da sem lahko razvrstil te slike v razstavo. Hkrati tudi najlepša hvala vam pevci, ker ste lepo lovsko vzdušje naredili, tako da in vsem ostalim, tudi mojim prijateljem, kolegom slikarjem, ki so danes prišli na otvoritev te razstave. Zeleni gozd je lovčev raj in krasen ris je bo.
čitam ptice z kraja v kraj in hvalijo svoj gost. Tra-ra, tra-ra, tra-ra. Right.